Živijo, jaz sem Boštjan Ahbar in to je podcast Podrobnosti, 24. epizoda. Anže Tomič, kaj dogaja? Nič. Razen tega, da se me spet malo slabše sliši. Ja, to je res. Zdaj se, kako že, ne gledava se v oči. Ja, Okay. kar je pa svoje boljše, ne? Ampak po drugi strani pa slabše, ker pač ni tistega sodelovanja, ko ga imamo ponovadi. Se mi zdi, da bilo snemati v živo, oziroma v živo, pač da smo skupaj v eni sobi, da je bilo ful boljšno. Mislim, lažje je, ne? Gre, bolj teče. No. Res je, da se malo preučila z dve stvari, ki boste opazili. Ena je, da pač se mene malo slab sliši, ker snemamo prek Skypa, ker sem pač že v Španiji. Druga je pa ta, da pač teh romantičnih pogledov med mano pa Anžetom žal ne bo več, ne, zdaj eno leto. En bo zihar to resno vzel. Zakaj sem kaj to rekel? Ja, Alaj nazaj. Mislim, da ne. Zdaj posnet, kaj enkrat posnet, to je to. V glavnem, prejšnja epizoda je bila epizoda z Chrisom Thomasom, posneta v angleščini. Hkrati pa je bila tudi prva epizoda The Details podcast epizoda. Od zdaj naprej z Anžetom dajemo vsako angleško epizodo tudi ven kot poseben podcast oziroma drug podcast, nekak bratski podcast Podrobnosti. In bi bili ful veseli tisti, ki imate možnost, ki imate mogoče kolege v tujini na svojem Facebooku, Twitterju, e-maili, kakorkoli, da malo delite besedo naprej. Mislim, da vsak drugi podcast že bo v angleščini od zdaj naprej. Bo pa seveda tudi to del Podrobnosti še naprej. Tako da dajte malo to besedo razširiti, bomo ful veseli z Anžetom, ni hvala. Anže, majice so že bile poslane, jaz sem dobil mail. Aparatus majice so na poti, tako da se že veselim. Po mojem bo roko enega, dobro, zdaj ko to vam pride, bi že mogli imeti skoraj te majice, ne? To je res, ja. Mo videli. Tako da če že imate majice, dajte sliken to majico, pa dajte na Twitter, dajte poslati na @aparatus.si, da malo to retweetamo, da folk malo vidi, kdo so te legitimne osebe v Sloveniji, da se malo pokažemo. Res je. Anže, kaj še takega admina za začetek? Vsi podcasti so na aparatus.si, aparatus tudi na Facebooku, tam posrčite aparatus.si. Drugač pa kakršnakoli cena v iTunesih bo dobrodošla, če tam podrobnosti ocenite. Sicer se da pa tudi podpreti celo mrežo Aparatus, vsak evro prav prije, tako da hvala vsem, ki ste to že naredili, pa vnim, ki boste, to naredite pa tako, da greste na aparatus.si/podpri. Super. To bom še rekel, ta shameless self-promotion, kaj že, pač pred par dnevi, oziroma zdaj že, ko bo ta oddaja zunaj, že en teden dober nazaj, je prišla ven oddaja, ko sem bil gost na enem največjih podcastov v Angliji oziroma Evropi, London Real, in sem imel možnost tudi govoriti o naši podcast mreži in o tem, kakšne plane imamo z Anžetom, tako da se mi zdi, da je to bila ena taka pohvala tudi za našo podcast mrežo, ker sem bil povabljen tja tudi zaradi tega, ker sem sam v narekovajih podcaster. Zakaj v narekovajih, da si podcaster? Jaz sem sam naredil z rokami kao... v luftu. Hotel sem reči, da dajte to počekirati, če lahko. Pa niti ne, ko mi je te glupo vedno sam sebe, dajte to gledati. Ampak se mi zdi, da je res izpadlo cool in da je to en taka nadgradnja podcasta, ki ga poznamo tudi v Sloveniji. Tako da nasploh pa London Real dela zelo cool podcaste z ful zanimivimi ljudmi. Tukaj se splača počekirati. No. Mislim, da njihova internetna stran je londonreal.tv. Zdaj pa danes je pa z nami Marko Šuler, nogometaš NK Maribor, lih svež iz vseh teh uspehov oziroma uspeha, ki so ga imeli zdaj z NK Maribor, preboj v Champions League. Res neverjeten uspeh za slovenski nogomet, za slovenski šport. Tako da Marko je tak ful zanimiv sogovornik o pravem momentu, se mi zdi. Se strinjaš? Ja, timing je kar nerealen. Ker smo hoteli že v bistvu Markota, jaz sem Markota že prej nekako nagledan, ga sem hotel z njim še pogovarjati že prej, pred svetovnim prvenstvom, da malo naredimo uvod v svetovno prvenstvo v nogometu, ne v košarki, ampak se mi zdi, da zdaj še bolj si spadlo, da smo se z njim pomenili zdaj in tako da to je to, pogovor z Markom Šulerjem, NK Maribor, Liga šampionov. Anže, štarti zadevo. Torej z nami je danes Marko Šuler, nogometaš NK Maribor. Živijo, Marko. Lep pozdrav. Lih si v bani noter. Namakam. Ker to si doskrat ljudje rečejo po Skypu, ampak to so ti pogovori moderni. Ja. V bani.
Da ne bo kdo narobe razumel, Marko se je umaknil samo kopalnico stran svojega cimra, da lahko se v miru z nami pogovarja. Tako da, Marko, hvala za to mukotrpno pogovarjanje v bani hotela. No. Ja, da ne vleče na ušes, imam taga cimra, kar ja. Zdaj ste sveži vsi od te zadnje zmage proti Celticu in normalno vtisi so še sveži. Pa bom kar že na začetku vprašal, verjetno ste bil zdaj strani novinarjev stokrat vprašati, pa tudi jaz glede na to, da nisem novinar, moram vseeno vprašati. Me tudi zanima kot športnik, kako se zdaj počutite v to, ko je ta zmaga prišla, da v bistvu ste že na začetku sezone nekako rešili sezono, jo odprli na polno, zdaj ko so ti občutki sveži, da malo piš to vse skupaj. Ja, je kar zanimivo v bistvu na začetek sezone, pa že kar dogaja na polno. Ja, sicer je še presveženo, no, po moje, take stvari, po mojih izkušnjah iz tistih prejšnjih stvari, z prejšnjih zlatih časov z reprezentance, take stvari bolj od zadaj pridejo, kar neki cajt od zadaj, no, so bolj počasne, ampak je pa, no, za eno tako malo državo, za en tak mali klub, ko vidiš, komu mešaš trene, no, je kar zanimivo, no, da lahko sploh prideš blizu eni ligi prvakov, ko se mi zdi, da elita tega fuzbala, no. Tako da je kar no pestro, vidiš tudi, naprimer danes bi imeli pred celim mestom pač tole tako malo predstavitev, je mesto nekako na nogah, no, ker ponavadi tam Maribor je bolj poznan po temu Lentu, potem pa ostale stvari so malenkost bolj mirne. Tako da je lepo videti na tako množico na nogah, se pravi, kar je all about, no, v čem se gre, v bistvu športniki, za njih to dela, sicer je to služba, da ne bo pomote, ampak je pa lepo videti, no, da daš neki ljudem oziroma v teh časih, da tudi take stvari potegnejo pozornost, pa eno veselje, nasmeh na oči, tako da je eno zadovoljstvo, predvsem z te platino, športne poti pa itak vemo, kaj pomeni pa kaj športniki grejo skozi, oziroma je ena zadovoljstvo, no, za vse tiste muke, ko jih dajemo, no. Boštjan to dobro poznal. Ja, se strinjam z marsičem, sigurno. Kaj mi povej, a se tebi to zdi, recimo, zdaj, ko en tak uspeh prišel, a ne, imaš občutek, recimo, da v Sloveniji vseeno mogoče, pa to te sprašujem, zato, ker hočem imeti kakšno komentar glede na to, a je to vseeno, da je premalo cenjeno, oziroma ne premalo cenjeno, da je v bistvu v tujini veliko bolj cenjen en uspeh takega malega kluba ali pa malega naroda, kot je pa recimo ga sami cenimo ali pa cenijo pri nas navijači. Pa ne mislim zdaj samo recimo mariborske navijače, zato ko tisti, ko so na stadionu, pa ko se derejo, pa ko v bistvu norijo za NK Maribor, tiste skupina večja, to mi je jasno, ampak na splošno tisti feeling, ne vem, tudi ti si dobil verjetno čestitke iz tujine, kjerkoli si igral od prijateljev, a se ti zdi, da je le mogoče malo večjo težo ima to v tujini kot pri nas doma, ker jaz včasih tak občutek dobivam pri košarki, no. Jaz ne včasih, jaz vedno, no, skozi. Nekako se mi zdi, da tujini to poveže, nekako znajo to ceniti in nekako cel narod, no. Ne vem, kjerkoli sem bil, ne vem, pri nas se mi zdi, da nekako vse nas potegne, pa smo veseli, pa to, ampak je kljub temu nekako vseeno gledamo, uni me ratalo, uni zdaj tok, gledamo skozi čisto napačne oči, zdaj naprimer prvi komentarji oziroma ogromno tega, koliko so zdaj zaslužili, pa koliko so tega naredili. Druge stvari bi mogla potegniti in to tujini je nekako drugače, nekako ljudje se povežejo, takrat pri nas je še vseeno malo nekako, ne vem, ali ljubosumja, ali Face lokalno izpade to. Ja, ne znamo se nekako povezati, ne znamo nekako stopiti skupaj, se mi zdi, da od celotnega Balkana smo bili kar poznani, pa da smo zelo take temperamentni ljudje, se jaz karkoli sem igral, so veliko bolj hladni. Se mi zdi, da smo Balkanci najbolj vroči, ampak od tega Balkana se mi zdi, da smo najbolj slabo potegnili. Najmanj znamo take stvari. Ne vem, ker to se mi zdi, ne samo tujini, to so velike stvari, kar se dogaja in celotni šport, kar dela, se ni samo nogomet. To, kar delamo je, ne vem, v tujini to gledajo kot fenomen, oziroma se ne znajo razlagati. Mi pa vseeno, ok, vse je super, vse je ratalo, ampak po drugi strani pa že kar ratamo navajeni, oziroma nekako ni. Ne vem, jaz imam tudi tak občutek, no, da je od zunaj to nekako drugače to zgleda, no, ne vem, Ja, malo smo. Meni je lih včeraj je bilo tu na pripravah, ko smo s klubom,
je prišel k meni ta en pomočnik od tega trenerja za fizično pripravo in mi reče, a veš ti, da v Sloveniji imate pa, ne vem, na število prebivalcev največ medalj na olimpijadi, da ste imeli, ali ne vem, pač, ali da je bilo, ali govorili za zimsko, ali govorili za kako že, ampak sem rekel, ja vem, poznam to mi ni nič tujega, pač vem, da na prebivalca imamo in me je 15 minut davil tamle, kako je to možno, da vi to uspete narediti, veš, da imate toliko športov, tak mali narod. Recimo enemu Špancu ne gre to v glavo, pri nas je to pa nekaj samoumevnega, veš, in to se srečujem skozi tek, da v bistvu zunaj države je to toliko bolj, tako večjo težo ima to, kar slovenski športniki delamo ali pa delajo. Tu v Sloveniji se mi zdi pa, da je tisti trenutek, ko se nekaj naredi euforija, pa se pa že zelo pozabi. Hitro gre v neč, oziroma hitro pridejo potem tisti trenutki, zdaj od zunaj je drugačno, kako to odmeva. Drugačno težo imajo besede, ne vem, kot je eno zunaj razlaga ali pa ko govori o tem, ko pa eden pri nas, ki je, se mi zdi, tak en momentalni privzdih, pa kar nekako hitro gre stranja, oziroma je drugačna, razlika, jaz to opažam, je tudi pri nogometu kar zelo podobno, da so razlike, in je to nekako drugačno. Kar je po svoje ful zanimiv, ne? Ja. Tako da slovenski klub pride v Ligo prvakov je v bistvu balano, veš, glede na to, koliko so tiste velike stvari, ne? Veš, tako res, mislim, v bistvu je to ful več bi mogli kle pomeniti, ker nas je 7, ne, v Sloveniji, ne. Pa tudi ostale, ne vem, toliko se mi zdi športnih uspehov je samo v zadnjem obdobju, odkar sem jaz tako malo, da sem noter, od smučanja do rokometa do basketa, je toliko uspehov nekako in ne znamo nekako tega povezati, pa potegniti nekaj, pa narediti, da bi to res nekako potegnalo zraven. Ker se mi zdi, da kar konstantno se ponavlja, se ni uspelo samo enkrat, ne vem, imamo taka obdobja, da kar konstantno neki uspehi prihajajo, ampak se mi zdi, da se nič ne učimo, nič se ne spremeni, kar isto, zelo podobno je. Ja, ne kar isto je, ne podobno, mislim, da ta isto je, kar redno. Sam sem bil pa presenečen, recimo tule sem se pogovarjal z ljudmi, ko v klubu pri nas so normalno si obsedeni z nogometom oziroma z FC Barcelona in tak naprej in tudi te govorimo o staffu, se pravi, maseriji, fizioterapeuti in vsi, to spremljajo vsako tekmo fuzbala, to so čisto znotraj. In ne, da bi hotel biti zdaj podcenjen do tebe ali pa do Maribora, ampak sem bil pa res presenečen, ko sem recimo rekel, ko smo se pogovarjali smo se o skupinah, zdaj, kje je kjera skupina, kdo je prišel kjera skupino, kdo s kom igra, koliko so poznali, Maribor in s kakim spoštovanjem, veš, ne glede na to, da ravno gledano ste outsider oziroma boste outsider, zlovno, veš kao, Maribor je, veš pravno, korektno, to pa je klub, veš, in sem bil tako res pozitivno presenečen, da tudi tule gledajo s takim zelo spoštovanjem na to, da se zaveda tega, da to ni mala stvar, ne, priti noter, tako kdo misli, da je mogoče to sreča ali pa recimo slučaj, ne, to mora biti malo več kot sam to, ne, da prideš ti v Ligo prvakov, ne. No, to je edina, se mi zdi edina stvar, ko sem malo spreminjal nogometu, ker se mi zdi, da so se te ekipe velike že tolikokrat upekle na takih malih, predvsem pa tudi ta zdaj finančna situacija, kakršna koli je, čeprav Barcelona, Real tiše, še vedno grejo v nebo z svojimi zneski, ostalo se mi zdi, da se malo spreminja, le ni več tako je bilo in te razlike se malo, se mi zdi, da se manjšajo, tako da zaradi tega mogoče tudi ena razlika, ker včasih se mi zdi, da bi Maribor malo drugače gledali, kot zdaj. Teda to je edino, mogoče malo se spreminja, oziroma nogomet, vse to, čeprav se pravim, kot sem rekel, enih par klubov še vedno gre z vsotami v nebo, ostalo se pa kar nekako... No, ampak se na splošno, recimo, če gledamo 3, 4, 5 let nazaj, recimo takrat, ko je res udarila kriza v Evropi, oziroma tudi v športu, je takrat tudi nogomet ga face faso, da tako rečem, ali je v bistvu... Pa jaz mislim, sicer ostali športov ne poznam to. Košarka je face, ne? Nogomet isto, predvsem te močne lige, jaz vem na Španijo, Italijo, Francijo, razen Nemčija, mogoče Anglija, ostalo je pa udarilo kar face, in je spremenilo, na tržnici se v bistvu naredil tak skoraj črn dan, en kolaps, mislim, da nikoli ni bilo toliko kot par let nazaj, toliko igralcev na trgu. Naprimer, samo v Belgiji, en primer, mislim, da pred mano, jaz sem bil 5 let nazaj, ne vem, če je bil kakšen Španec v eni belgijski ligi, zdaj, lansko leto, mislim, da je bilo v vsaki ekipi po 4-5, en dokazatelj, prej, naprimer, en Španci ne bi prišli ni šans, ni blizu, da bi šli kakšno belgijsko ligo rad, se pravi, se je spremenilo malo razmerje, oziroma so klubi začeli postajati malo bolj racionalni, je le toliko, poleg tega pa tudi, hvala Bogu, UEFA začela udarjati malo ker prej se mi zdi, da si lahko šel pač
s temi zneski kamorkoli, pa si jih odnesel skozi, če nisi plačal, da so začeli vse to malo udarjati. Tako da tudi to je, hvala Bogu, malo vplivalo. Da je pa spremenilo sigurno ta nogomet, tržnica oziroma vsote 5 let ali pa še manj 4 leta prej ali pa zdaj, se mi zdi, da je velika razlika. Tako da je kar vplivalo na nogomet isto. Vse pa fuzbol ima res ta zegan, ka UEFA pa FIFA, pač vsaj pogodbe probajo tako, pač je nek policaj nad vsem tem, ne? Da ni tako kar podpisovanja, ki je tri krasne. Ne? Ja, če mene vprašaš, bi moglo biti še bolj, ker eni zneski grejo res, ampak se pravi, to je pa zanimivo, bi lahko bilo še bolj, no, ker se vidi, da tudi so še kar lepo zadolženi eni, oziroma se še da tudi malo skozi priti. Naprimer Bayern je en tak lep primer, mislim, da je edini klub v tej eliti, ki mislim, da brez kakšnega dolga do kogarkoli, ne niti do banke. To je zanimivo, ostalo je še kar gre malo, no sicer gre samo bolj kot ne posamezniki. Se mi zdi, da so kar razlike velike, no, ampak dobro, vse verjetno je v ostalih športih podobno, ker drugače na igrišču oziroma v teh stvareh so pa razlike zelo male, no, je preskok iz, ne vem, ene lige oziroma tle v ligo prvako je tako mali, da po cifrah, če bi primerjal, je kar razlika, no. Ja, če je kje je pri cifrah. Ja. Ima pa UEFA, tudi FIFA, no, ampak se mi zdi, ampak UEFA ima dober sistem, da v bistvu nagrajuje ekipe, ne, ko pridejo noter, ne, skozi kvalifikacije, ne vem, zmage znotraj Champions League, recimo, ne vem, v košarki, kaj take, sem želimo, veš, da bi recimo FIBA, da bi nagravala reprezentance ali pa klube, ki dobro delajo, ki imajo uspehe, da lahko pač s tem nadaljujejo, ne, in to ful manjka pri košarki. No, dobro, to so zdaj začeli, ker prej mislim, da je bilo zelo podobno. Ni bilo tega, zdaj so pametno to uvedli, da enostavno, če nimaš čisto, pač ne boš dobil, ker naprimer Zvezda, naprimer Zvezda je zdaj na Balkanu, v Srbiji čist primer, nimaš poravnano nazaj, škoda, ne dobiš niti za uvrstitev, niti ne moreš igrati, moraš enostavno priti s čistimi papirji. Oziroma, če karkoli narobe delaš, ti kar od tega trgajo. Tako da to je za moje pojme pametno, ker so zdaj začeli klubi tudi drugače razmišljati, ker prej pa si lahko bil zadolžen, pa si bil prvi, se uvrstil v ligo prvako, si spet dobil to pogačo, si spet dobil oziroma tako veliko vsoto denarja, si lahko delal isto naprej, zdaj so to spremenili. In takrat tudi se mi zdi, da klubi malo bolj čisto poslujejo, kar se mi zdi pametno. No. Normalno. Ja, valjda. Prej so se vsi malo zapufali, pa upali, da bojo not prišli, pa da bojo povrnili. Ja, prej si lahko to delal, pa če zdaj pametno klub je mogoče to naredil, pa potem poplačal, pa je šlo naprej. Dosti je bilo pa takih, da so pač enostavno naprej terali, ker so pač videli, da se da. Zadolžili se, dobili to, verjetno od tega nekaj vzeli, pa isto pesem peli naprej in na koncu so pa izpadli igralci. Ja, to se tudi v košarki se dogaja, doskrat, ko igralcem srka, klub gre pa gladko naprej, ne, ja, kar ni prav. Ne. Marko, povej mi malo o tvoji karieri. V bistvu ti si začel, vsaj recimo profesionalno kariero v Dravogradu, ne? Ja, če se ne motim, dobro, bil si prej tudi v drugih klubih normalno, ampak ti si, si Korošec tudi drugače, ne? Iz kje si? Ja, Slengradec. Slengradec, ja. Vidiš, imamo prvič Korošca na podcastu. Ja, razen tebe, mislim, da. Ja. Vidiš, prebil let. Ja, skoraj. Ja, čist reprezentata. Ja, imamo, smo krno. Ti si mi zihar, a si Slengradca ali si že tam bolj proti Velenju, mogoče kaj tega? Ne, čisti Slengračan. Kako imaš pa spomine nazaj na Dravograd, na tiste zlata leta, ko je Dravograd bil še prvi ligaš, pa tak naprej? Jaz imam zelo lep, v bistvu kjerkoli sem bil, pol za mano gre malo bolj na temno obdobje, tako da upam, da ni to na meni. Zelo lep je, enih lepših obdobij. Mogoče gledam tudi drugače, ker je le en domač klub oziroma domače okolje. Pol ekipe je bilo domače, tako da bi lahko rekel skoraj, da igraš doma. In še posebej za tak mali klub, Dravograd v prvi ligi mešaš terene, takrat celo prišli se mi zdi v finale pokala, enemu velikemu Mariboru. Bilo je lepo, Jaz sem bil na par tekmah še, jaz sem še gledal par tekmah, takrat lahko se je še igral ta res dober fuzbal. Je bilo eno tako lepo vzdušje, Korošci se mi zdi tudi zelo športni narod, oziroma se je polnilo,
Tisti stadionček je bil bolj kot nepoln, ker koli tekma je bila. Tako vzdušje, lepi spomini, no škoda, da se je kasneje pač zgodilo to, kar se je, malo se je zabredlo. Ker se da Koroška še kar je pa tudi seveda finance so pa druga stvar, ne, in nažalost denar je splošno Koroška je tek skoraj tako imam čas občutek, kot da je malo odrezana do ostale Slovenije. No, Je. Že če se po cesti peleš gor, že ne vem, da si bil na zadnjem Dravogradu, ampak od Velenja naprej do Dravograda te bo fajn premetalo v avto, veš. Se zbudiš, če asfalta si dolgo ni to pravilo, veš, tako da res imaš občutek, kot da si prišel malo na en tak odrezan del Slovenije. Tega tisti, ki ste odgovorni za to, dajte malo porihtati to našo Koroško. Prespat ne moreš poti, ni šans. Ne. Prav jaz zmerno rečem, nista iz Tolmina, sem tam rekel. Letos grem že spet kaj enkrat, tako da špilati. Odlično. Simpatična vožnost. Simpatična. Marko, pa recimo, dobro, poleg, se mi zdi, da si bil v Gorici, ne, pa recimo tujina. Kak je bil za tebe ta prvi preskok iti v tujino igrati? Ne vem, tudi malo pod pritiskom biti tujc, ne vem, verjetno nekako čutiš takoj tisti feeling, da moraš prinesti nek določen rezultat, da se od tebe nekaj pričakuje. Ne vem, sem po mojih izkušnjah v tujini je normalno veliko več pritiska na tebe, pa recimo, ko se enkrat domači igralec. Vsaj v določenih klubih je tak. Kako si ti vse to doživel, no, ta odhod v tujino pa to? Pa te tvoje prvi občutki, spomini, izkušnje iz tega, no? Ja, dobro, jaz sem imel srečo, da zdaj tako osno mlad nisem šel, mislim, da sem šel z 22 in 23, oziroma sem bil že prej v Avstriji z mlajših selekcijah 3 leta, tako da sem malo nekaj dobil, no, kako to zgleda. Imel sem pa po mojem tako veliko srečo, da klub v Belgiji, Gent, je takrat bilo 11 oziroma 12, spravim, naših Balkancev. Tako da, ko sem prišel prvič na ta trening kompleks, cel prestrašen, bled po moje, kaj bo zdaj to, stopim noter, je bilo z druge strani slišati, alo, hoče da promenijo muziko, pa oni drug se je zadrl, alo, ti, tako da, prav šok, čakaj, kam sem zdaj prišel. Bilo zelo lahko sprejem, no, oziroma, ko imaš, vemo, kakvi smo, zelo glasni, no, proti ostalim na severu. Je bilo zelo lahko, no, poleg tega smo Slovence, ta Ljubljanki, če bil že tam en teden. Tako da bo to vajanje ful lažje, kot sem pričakoval. Je pa res, da te dajo takoj v ogen in dobiš občutek, tu si, pripeljali so te zaradi tega, da pač narediš nekaj in če ne, te ni, ne. Tako da sem imel hitro v glavi, hvala Bogu sem to preklopil, za lauf ali kakor tok. Ampak se pravim, je dosti lažje, no, če imaš koga v klubu, ker pa navadi se dogaja, da si malo bolj prepuščen sebi in takrat je pa moja dosti težje. Ampak v ekipnih športih, se pravim, nogometu, nas je tok, že na igrišču jih 11, ponavadi imaš še ekipa cela, verjetno jih 30, tako da večje število je lažje, ne, in ta prehod ni bil tak strahu boječ, kot pa bi mogoče pričakoval. Tako da mogoče zaradi tega šlo tudi lažje, no. Kaj pa pol, sem videl, da si bil tudi eno leto, oziroma eno sezono, kako si bil tudi v Izraelu? V bistvu je bil tak splet okoliščin v Gentu. Je bila situacija malo drugačna, oziroma po svetovnem prvenstvu se je podpisala pač ena pogodba z namenom, da se proda, zgodila se ena poškodba. Sem bil tudi verjetno malo breme kluba, oziroma ker je bila pogodba še manj kot dolgoročna, bi bilo težko vse to časa plačevati. Meni se je prišla poškodba po tem svetovnem prvenstvu, tako da je tisto, kar je bilo sigurno, da mu šli, odpadlo. In potem smo iskali, v bistvu bo odprt trg, ta prestopni rok še teden dni, ne, in je bilo treba nekaj na hitro najti. In smo še rekli, ajde, gremo v Izrael, kjer je bilo pa v bistvu tako na hitro, no, da v bistvu nisem mogel niti dojeti, gremo drugam in treba zdaj preklopiti, ampak je takoj zalaufalo, no, na klub je bil v nekih določenih težavah in se, ne bom rekel, da zaradi mene, ampak tako se je pa kar obrnilo. Iz ene take povprečne sezone, ker sem pa šel po zimi, ne, to je sredi sezone, vse kar naenkrat na koncu celo osvojili pokal, pa ratala sezona vrhunska, ne.
Tako da je bilo zanimivo izkušnja, no, ker ostali igralci se mi zdi, da imajo malo slabše izkušnje s tem Izraelom, vse s temi, kar jih jaz poznam. Jaz sem odlično. V to smislu, kako izgleda recimo življenje tam v Izraelu? Je le malo specifična država, no pa ko strani gledaš, jaz sicer nikoli nisem imel možnosti tja iti igrati, čeprav Makabi ima močen klub drugače, ne, Tel Aviv tudi v košarki. Nikoli nekih resnih pogovorov nismo imeli, ampak je skozi bilo nekako polkontakt, neka možnost in sem vedno ful zadržkom gledaš. Tudi ostali te košarkaši fej zadržkom gledajo, ker je le Izrael skozi. Se mi zdi, da en korak od tega, da malo vse eksplodira. Ja, veš, imaš to, ne, misliš na to, če si kolikor toliko malo zgledan, se mi zdi, da boš vedel, da je to nekako skozi možno, ne. Čeprav Izraelci tega govorijo, da ne, da to Bog ne dela, da itak ne bo nič, ampak se skozi nekaj malo dogaja, sploh v zadnjem času zdaj je kar orenk, ne. Kako si ti recimo to doživel se skupaj ta feeling? Vse to je bil v bistvu največji tisti prehod oziroma še družina ti malo naredi večjo dramo. Kaj pa vem, no, jaz se pravim, sem dobil tudi tak občutek, jaz sem bil tam 7-8 mesecev v začetku, ne vem, no, dobiš občutek, da je to pač neko stanje, ko pač tako kot je in folk je tega navajen in iz tega ne dela neč in enostavno se privadiš na to. Ampak to, kar je zdaj, se mi zdi, da taka stanja še ni bilo. No. Sicer takrat tudi so govorili, da je padla bomba nekje blizu Tel Aviva, jaz tega nisem videl, niti slišal, niti nikjer ni bilo omenjeno. Je en tak specifično narod, ampak se mi zdi, da nisem mogoče najbolj objektiven, ker če imaš dobre izkušnje z njimi, ti je vse odprto oziroma gre super skozi. Če si pa v konfliktu, zna biti pa dosti problem. Jaz tega konflikta nikoli nisem imel oziroma nisem prišel v situacijo, da bi bili neka trenja med nami, kjerkoli v klubu, ali z financami, ali z igralci, ali s komorkoli. Tako da ne vem, ker pravijo ljudje, da imajo kar tudi zelo drugačne odnose oziroma izkušnje z Izraelom. Je pa zanimivo, naprimer, jaz sem zelo hotel iti gledati basket, ker vem, kaj je to, ampak Hapoel, Makabi, v nogometu, kjerkoli, rivalstvo tako, da so rekli, tudi ko je Olimpija igrala, je rekel, prosim te, ne hodi na tekmo, ker jih boš dobil. Je rekel, ne, jaz sem gledati Olimpijo, človek, on je Makabi, je rekel, lej, lahko se oblečeš v karkoli, če veden spoznal, je konec, bo. In jaz enostavno v 8 mesecih, koliko sem bil tam, jaz nisem mogel gledati basketa, niti ene tekme, niti nič. A bila mi je želja taka, ker veš, tam je le, v nogometu je razlika, Makabi je v košarki, bomo rekli, top, v nogometu vseeno niso v tej evropski eliti, ampak vseeno so klubi na nivoju. Enostavno jaz tega nisem mogel pogledati, da je tako rivalstvo, to mi je bilo zanimivo, ne, ker poznam rivalstvo iz nogometa, ok, se ne marajo, karkoli drugega, ampak da pa te nekdo ne spusti, da ti reče, tako prav na glasom ne hodi, ker rekel, ok, nisem mogel pogledati košarke. Neverjetno. Ja, sej tam je, ni tako, da, ne vem, itak Makabi ima, ne vem, v zadnjih 25 letih tako 23 naslovov, ne, pa ima pa 2, o basketu govorim, ne, pa ima pa 2, pa Hapoel. Ja, tisti dve se oklepajo, ko... Ja, se to. Točno. Tako da pol po moje čisto razumljiv, da folk malo nervozen, ne. Ja, so. Pa zanimivo, da lahko živijo v takem stanju. Meni je bilo to eno tako fascinantno, da enostavno, dosti ljudi mi je reklo, Izrael bi rabil eno močno vojno, oziroma da se enkrat res udari, da poči, da se to nekako počisti in pol bi bilo kao ok, da pa bo to konstantno stanje napetosti traja že toliko let in enostavno so navajeni tega. Ne vem, in tudi jaz, ko sem bil tam, se nekako navadiš, da pač neko stanje je, ampak res pa da tako, kot pa zdaj, se mi zdi pa res ni bilo nikoli, da je zdaj že šlo malenkost čez to mejo, ko se mi zdi pa res ni, ko tudi oni občutijo, no, da ni to tono. Ja, ker ne vem, teh istimi igralci s kolegi, ko se pogovarjam spodaj, en za drugim, sam govorijo o superlativih, vse najbolj. Ko sem jaz kadarkoli sem igral tekmo tam v Tel Avivu, mesto je lepo, imaš plažo, ljudje se mi zdijo zelo prijazni, vsi govorijo angleško, normalno. Tekmo malo me res spominja na Ameriko, mislim, normalno, ne, se znamo razloge, ampak tak, drugačna Evropa, no, mislim, če že rečemo Evropa. Ja. Ja. Točno. Ja. A ti si bil v Izraelu najdalj ali si bil še kje dlje? Bil sem v Belgiji 4,5, mislim, da skoraj 5 let, 4,5.
Izrael sem bil samo teh 8 mesecev, pa sem bil pa še na Poljskem 2 leti. Tako da Cool, pa si se bolj Evrope držal. Ja, v bistvu je bilo najkrajše gostovanje v tujini Izraelu. Ampak še to jaz bi verjetno ostal, vprašanje, kaj bi se zgodilo v tistem času, pač bil kljub enih problemih z navijači, so bili predsednik, bil spor z navijači in so mu metali neke dimne bombe na dvorišče, skratka tisto bo kar smešno in na koncu se je odločil prodati klub. In na koncu ni bilo nekoga, ker so hoteli, da bi podaljšali pogodbo, so me klicali tudi nekaj časa, ampak jaz nisem mogel zavlačevati, ker se je prestopni rok bližal, zato sem odšel tudi na Poljsko, ker zna biti, da bi mogoče celo ostal. Ampak je bil klub se pravi v enem takem stanju, že ko sem jaz prišel, potem smo mogoče malo zacelili rane, posolili gor samo s tem pokalom pa z drugim mestom, ampak zdaj pa mislim, da se tudi ni spremenilo, da so kar v enih problemih in trenutno mislim, da v nogometu, kar se tiče Izraela, je Maccabi Tel Aviv edini klub, ki smo tudi zdaj vrgli iz Evrope, edini klub, ki je dokaj na nekih solidnih temeljih oziroma da lahko parira temu evropskemu nogometu, ne. Škaj pa je zdaj, ko se jih ti navijači omenil pa to? Kako recimo nogometaši, vi spravi športniki, nogometaši, pripadniki klub, igralci klubov in tako naprej, gledate na to huliganstvo in vse to? A veš, a se kdaj zgodi recimo, da ne vem, tudi, zdaj se bo ful katastrofalno slišalo, ampak recimo, če se dve te skupini med sabo sfajtata, zlomta prije do teh pretepov, karkoli, se pol igralci o tem pogovarjajo, pa kao, naši so jih pa ful, a veš, isto kao. A je to neko tako, veš kaj mislim, a je to neko tako, kako bi rekel, da navijači, pa igralci so si z roko v roki nekako, a veš, oni mi na igrišču, oni pa na tribunah oziroma zunaj, ne, ali je to nekako le ločeno vseeno in igralci strogo so proti temu, vsem tem, kar spada zraven tem baklam na tribunah, ne vem, ko mečejo pretepe na tribunah, stoli letijo, kdaj pa to. Čeprav jaz vem, da to ni na vsaki tekmi, vem, da je ogromno navijačev, ki se držijo discipline oziroma imajo spoštovanje do športa, do igre, ampak se veš, pri nogometu je največ tega, ne. Kako recimo športniki, ozemni športniki, nogometaši gledajo na to, ali so mnenja čisto deljena glede tega, no? Odvisno, ja. Zdaj v bistvu, kar sem imel tega huliganstva, oziroma res tega malega ekstremnega navijanja, je bilo v Izraelu, še bolj pa na Poljskem, ne, tam so najbolj poznani, čeprav so umirja, no, ker sem da jih UEFA že tokrat kaznovala, da so videli, da sami sebi pluvajo skledo, no, končno jih je to, da so si prišli gor. Ti domačini, no, bolj mogoče dalj časa v klubu, ali pa ko so tudi domači igralci, se mi zdi, da nekako kar živijo s tem, oziroma so v tem filmu, da pač mogoče izven igrišča, pa take stvari, ki so mogoče malo ekstremne, te počgejo, ampak vse ostalo, pa kar je tujcev ali pa igralce, ki so mogoče šli neki skozi, pa neki odigrali, pa se mi zdi, da nekako ne odobravajo, no. Neko športno navijanje, absolutno, tudi tista trenja oziroma rivalstvo preko medijev, preko navijanja športnega, ja, ampak kar gre pa ekstreme z raznimi pirotehnikami, izven igrišča, pa mislim, da ne odobrava nobeden. Tudi meni je to nekako preveč. Ampak hvala Bogu nisem imel tega izkustva nikjer, no, kjer sem bil do zdaj. Je bilo dokaj fair, no, enostavno, ko je igrišče, ko je tekma, je to, ampak kar je pa izven, te pa nekako so spoštovali. No, sicer dobro, zaradi tega sem tudi izbiral. V Belgiji tega ni, ne. Na Poljskem se hvala Bogu umirilo. Dol pa tudi smo imeli tako v Izraelu uspešno obdobje, da bih nismo neki kiksali ali pa dobili po glavi, da bi nas mogli kje juriti. Je pa znano, ja, po Poljskem, da so ustavili tudi avtobus, pa igralce dol na avtocesti, vsi so stali, pa jih slekli drese, pa take stvari. Ne vem, no, kakšna spodbuda je to. Ne, ker tu bolj priješ do neke meje, ko več šport ni okusno, oziroma ni več užitka v tem, ne. A veš, meni so večkrat pravili moji te razni kolegi iz Grčije, recimo, ne, Olympiakos pa Panathinaikos, te situacije znotraj teh klubov, navijači, ne, ustavljati bus ali od svojih igralcev pa zahtevati zmage ali od unih drugih po tekmi pa metali kamne v bus, pa ne vem, rukalice avtobus, da se je tresel, pa take fore, ne, mislim, tu pol priješ do ene take meje, ko enostavno, ko se mi zdi, ko je tvoje, pa ne bom rekel za življenje pod vprašanjem, ampak recimo tvoje zdravje ali pa, a veš, mislim, poškodba, kaj takega, tu pol več ni to, ne, in jaz tu sam nekaj kako lahko igralec pol uživa v tem, ker se mi zdi, da gre prek meje to, ne. Pa se mi zdi, da tudi ima kontraefekt, no. Ja. Zdaj dokaj je dosti v kontaktu tudi s tem Nešom Pečnikom dol z Zvezdo.
se nekako, kaj pa vem, no, dobiš odpor, no, svežega dobo, vse živi za klub, pa neke stvari, pa ti je res čast. Ampak ko se zgodi tako, še posebej, če imaš enkrat družino, pa to, jaz bi dobil kontraefekt, oziroma se začneš bati. Ni to, no, ni to tisti športni duh, oziroma to, kar ne vem, namen navijača. Jaz razumem, če en naredi to verjetno zaradi, ali ne vem, da je to razočaran, ali da ti hoče dati do znanja, da pač mora iti boljš. Ampak efekt je po moje kontra, ne vem, za nekoga, ki je koliko toliko normalen, oziroma če ti nekdo grozi, ali pa karkoli meče od tebe, se začneš razmišljati, čak malo. Ni to, ne. Normalno, ne, pa ne, so ljudje, ki jim je enostavno toliko pomeni ta šport, ta klub, da jaz razumem to pripadnost in to vse do ene točke, ne, mislim, ja, tista meja je pa pol tanka naprej, ko nariš en korak preveč, pa je problem, ne, in ja, jaz sem srečo, tudi nisem imel v karieri nekih takih težav, znajoči, čeprav sem v Turčiji dobil tudi kako kovanc noter v telo, srečo ne v glavo, ampak se nekako... Samo veš, kjer debil si, da mečeš kovanci v glavo. Veš, kaj hočeš reči? Zjutraj staneš iz posla in rečeš, danes gremo na tekmo, ker je super, ne, in pojdiš na tekmo in imaš kovanc v žepu in prije moment, ko ti vse, da ne rečem, ne, ti gre vse, da imaš vsega in enostavno zalučaš tisti kovanc na igrišče, ne, in največkrat se zgodi, da kjer dobi, ko sploh ni kriv, ne, veš. Zdaj, odkar so evri, je to še slabška, un za 2 evra je že kar... On bi znal prebiti, ja. Včasih oni za $5, pa 10, pa 20, nismo mogli več nič praktično. Tisto bi kriv letelo, ta pa bi znal kar močno udariti, ja. Ja. Marko, kaj zdaj mi povedi? Recimo, zdaj sem nekaj danes videl, oziroma včeraj ali danes, da se recimo zaključil z reprezentanco. Ne? Pa glede na to, da sem tudi jaz zdaj pred kratkim nehal z reprezentanco, pa ne bom te sprašal z razlogih, zakaj, kako, ne? Ker niti ne vemo zadja in tega ne maram nikoli se z nobenim pogovarjati, ker vsak ima svoje razloge in tek naprej, ali so pozitivne, negativne, karkoli že, ampak nasplošno recimo tvoje izkušnje oziroma tvoja karijera reprezentančna, kako bi opisal enih par ful zanimivih, ful dobrih tekem prvenstva, ne vem, vsi smo ne vedeli, doma je samo še zdaj res reprezentance, tak naprej. Itak, ko se nogomet igra, se združi cela država krat 100, ne, že ko se basket, se mi zdi, ko je pa fuzbol, pa toliko bolj. Kako gledaš zdaj nazaj na to, no? Na to tvojo generacijo, pa tudi neki Korošcev je bilo zraven pa tak? Ja, jaz mislim, da je bilo sem bil glih v tem vmesnem obdobju, ko je res bilo vse pač v nogometu, kjerkoli športov njih, to reprezentance je isto imela svoje, takrat tiste prve generacije, ko so bili na svetovnem, evropskem, potem eno tako malo temnejše obdobje, ko je šlo vse malo dol in glih z nami se je začelo to obdobje spet dvigati, oziroma bilo obdobje 6-7 let res vrhunskih, čeprav zdaj ne moramo reči, da je neko temno obdobje. Tada so spomini fantastični, no, še posebej, ker sem bil glih pride zraven in se začne ta krivulja dvigovati, skratka, si od začetka zraven, ne, nisi prišel zraven nekje v sredini, ali pa ko je že vse super, ali pa ko tudi sam, ampak si z enega dna pod narekovaji, oziroma enega temnega obdobja dvigne vse zraven, ima zraven igravce, ki so v bistvu bili ena generacija, ko smo bili skupaj tudi v teh mlajših selekcijah, po kar nekaj let se je naredilo eno tako res duše, ki mislim, da ga v reprezentanci do zdaj ni bilo, vse v nogometu, oziroma na splošno v enem športu, ki je kolektiven, zelo težko narediti in pri nas je to uspelo, smo bili res eni taki skupina 13-14 plus enih par mogoče starejših, mogoče enih par mlajših, ki smo živeli nogometu skupaj par let, oziroma bomo rekli kar malo več v teh mlajših selekcijah, se poznaš do potankosti in je bilo tisto vračanje na vsak zbor res tisto pravo. Si komi čakal, no, jaz sem dobil čutek od vsakega isto in se mi zdi, da mogoče koliko je bila prejšnja ta zlata generacija z Zahovičem podobni individualno, kot so bili le igralci, smo bili mi kot kolektiv ena taka in zaradi tega ti uspehi ima drugačno težo, no, ko vse doživljaš, nekako bolj osebno, no, in tem pri nas se mi zdi, da je šlo vse res šport, enostavno nismo gledali niti skozi finance, niti nič, ampak smo enostavno res si postavljali te izzive iz tekme v tekmo gor, niti nismo gledali, kam pridemo in na koncu je kar šlo in prideš na svetovno prvenstvo, tako da mislim, da je bil to vrhunec vsega. Tukaj si rekel, da ne bolj tekmo po tekmo, ne. Ja. Ker to me res zanima, ker pri fuzbalu te kvalifikacije, sploh za prvenstva, ne. Ja. To je res en tak maraton, mislim,
A tam, kaj igrate, veš, kad toliko cajta traja vse skup, ne? A to, a imate feeling, tako, a veš, kad so ta veliki premori, kako je bilo ta prejšnjič, kad ste igrali? A to se sploh kaj zadrži tega, ali ne? Vse ostane. Jaz vem, da ne vem, no, jaz sem vsak zbor, kot da se film ustavil, pa kar nadaljuješ, no, naprej. Sam spremeniš okolje, no, enostavno, zanima, bilo to sam pri meni, ali bilo to tudi pri ostalih. Enostavno sem imel, nisi izgubilo nič, no, da bi rekel, zdaj pa, takrat se je že malo umirilo. Res pa, da smo bili, no, se pravim, taka generacija, ki smo se slišali tudi, naprimer, kad se je končala akcija, mes je bilo ponovadi 2 meseca fraj, oziroma si bil v klubskih obveznostih. V teh 2 mesecih smo bili non-stop v kontaktih, oziroma eden je spremljal drugega, non-stop smo bili prek Skype ali pa teh pripomočkov skozi kontaktu. In mogoče zaradi tega smo držali skozi neko vzdušje, neko napetost, oziroma film je kar vrtel, nič se ni izgubilo, nič se ni rezalo. Je bilo res eno tako obdobje in se mi zdi, da tudi takrat folk začel čutiti, no, da je nekaj malo drugačno. Ne, mislim, jaz sem to gledal čist strani, oziroma čist, kar se nogometa tiče, čist laično. In se mi zdelo, prejšnja generacija, recimo je bil Zlatko Zahović pa ekipa, veš, mislim, pa ne da se niso razumeli, ampak pravim, bil en zvezdnik, a ne pa ekipa, vi ste bili pa res ena taka celota, kot homogena ekipa, se mi je zdelo, da imate res to povezanost in zdaj me nekako ne preseneča, da si rekel, da ste bili tako povezani, da ste se slišali, da ste bili povezani tudi, ko ni bilo akcije reprezentančnih, ker se mi zdi, da taka stvar se tudi na terenu nekako prenese in se vidi, no. Mislim, ni slučajne, mislim, ni to edini pogoj za uspeh, a ne, je pa že en velik korak v pravo smer, se mi zdi, če se želi nekaj delati, nekaj resnega, da imaš ekipo, ki je homogena, ki se razume tudi izven terena in ki konec koncev drug drugemu dobro želijo, ne samo zdaj, ok, tu zaigramo skupaj, pa gre vsak po svoje, pa koga šiša, ne, ampak je to pomembno, no. Take stvari se prenese na teren, sigurno. Sigurno. Kolektivni šport, ne nogometu, predvsem za take države, oziroma za ekipe, ki so malo manjše, ker pač moraš nekaj nadomestiti, neko kvaliteto individualno, ampak tem duh, ta moštveni, ekipni duh, je bil takrat, se mi zdi res na vrhuncu, ga je težko narediti. No, jaz tega, naprimer, tudi v tujini je to problem, težko to narediti eni ekipi. Kaj takega zbuditi, seveda je normalno, ker so pač različne narodnosti, vsak drugačna kultura. Ampak takrat je bilo... Ne igraš toliko cajta skupaj, ne? Ste imeli res eno konkreten obdobje. Tako. Se pravim, ene take male stvari so se povezale skupaj in pol raza, no, nekaj zanimivega. Uspeh pa pol pride zadnji, ne. Kako pa svetovno zgleda? To je tak čuden vprašanje, ampak to je res kot največja stvar na svetu praktično. Ne. Ja. Res, mislim, tako, kar se enega turnirja tiče, je pač to, pa ne vem, dolg nič, se mi zdi. Ja, jaz sem imel prvič občutek, da kako je, ko neki stoji, pa si ti v centru, ne vem. In takrat se mi zdi, da se je res vrtelo komplet vse okrog tega fuzbala in ti si zraven, ker ponavadi si to gledal le strani, ne. In predvsem to od zadnje je prišlo, jaz sem mogoče čez kako leto, 2 šele si prišel gor, v bistvu, kaj si naredil, oziroma kaj pomeni stati tam, ko te gleda, v bistvu, cel svet. Je zanimivo, no, ampak takrat ne občutiš, no, se mogoče zdaj podobna stvar. Imaš prvič občutek, da, ne vem, ti pridejo igralci, kot so, ne vem, Karambo ali pa Beckham, te gleda, pa ti da roko, te enostavno postavi, ti si tle, se pravi, si zaslužiš biti tle, svaka vam čast. Dobiš občutek, da se res nekaj naredil in da ljudje, ki jih gledaš ponavadi po televiziji, pa so čisto v drugem svetu, nekako to cenijo, te sprejmejo in te gledajo kot sebi enakovrednega. No, in meni je bil to en tak občutek neprecenljivo, no, da ti, ne vem, pride Anelka pa te vpraša, pa ne vem, takrat je bil ta Patrik Vieira, komentator televizije, te sprašuje normalno, kdaj imate tekmo, kako igrate. Skratka, ne vem, je en občutek poseben, ki je zanimivo, no, da en tak mali, ampak kljub temu na tebe gledajo nekako spoštljivo. Mislim, da tam te hitro dajo vsi, se tako kaj prej Boki rekel, veš, isto zdaj za Maribor, ne, v Ligi prvakov ste, ne, veš, to tako, se mi zdi, da te kar da na raven, ne, ker si pač not pršel, ne, če si zraven, pol si zaslužiš biti tam, ne.
Ker mislim, da to tam vsi štekajo, da to res ni po nesreč. Pač, ne. Da če prelezeš čez vse uno, kar rabiš prelez, da prideš na eno svetovno prvenstvo, veš, ali pa tako v Ligo prvakov. Ker vsi, ko so tam, kaj se mi zdi, da vsi, ki so tam, nekako itak so šli skozi podobne stvari, oziroma vejo, kaj je potrebno, da priješ do tja. In imaš takoj avtomatsko drugega respekt, se mi zdi. No, pa ne mislim respekt, da se ga bojiš, ampak spoštuješ nasprotnika, če ne druge, samo zato, ker veš, koliko je mogel oni kot ekipa, pa recimo kot posameznik iti skozi karieri, da je prišel do tu, kjer je na tem nivoju, da to igra, veš. Ja, pa jaz mislim, da je to po mojem pri fuzbalu še bolj močno, zaradi tega, ker se tudi ta veliki upečejo doskrat, veš. Ja. Tam tudi ta velike reprezentance in kdaj ne znese priti zraven. Večkrat, ja. Ja, se to, veš, to pri basketu recimo ne, pri basketu je nekak stalnica, imaš skozi tistih 7 ekip, recimo z Evrope, pa dobro, recimo 10 ekip, ki se jih enih 6-7 redno uvršča v ta, bom rekel, nekako vrhno, veš. V nogometu se pa dogaja, da se marsikdaj kjer peče, zaradi tega sistema, kakor je pa te kvalifikacije, ki si predstavljam, da so dosti naporne in težke, ker se tudi med sezono igrajo, mi recimo tega nimamo, pri nas so kvalifikacije vedno, ko je konc sezone. Ja, oziroma zdaj pač na srečo Slovenija že zadnjih 10 let ni igrala kvalifikacij, ker smo vedno skozi Evropsko se plasirali naprej, ampak ja, to se čisto predstavljam, da je tako, ja. Veš, kaj me sem še zanimalo, zadnjič v prejšnjem podcastu smo govorili o košarki, na to, kako se košarka spreminja, oziroma kaj je bilo dobro v košarki spremeniti. Recimo, kaj pa nogomet? Recimo, ajde ti, če si začel igrati nogomet pred recimo, 15-20 leti kot otrok, ne? Ja. Kako se je recimo nogomet sam od takrat, a pa recimo še malo prej, pa do zdaj spremenil, pa na kak način, oziroma v katero smer gre. Normalno mi je, da so igralci vedno hitrejši, močnejši, bolj fizični, to vemo, vse posod, da se pač dela, ampak recimo sam nogomet kot igra, ne? V katero smer stremi nogomet, da bi rad bil, kaj hoče nogomet če dosež, kaj bi igralci radi videli, da se spremeni, da se doda, da se odzame in tak naprej. Ker se mi zdi, da ti najboljši, ti top športi, kot recimo nogomet, ne vem, košarka in še par teh športov, se mora skozi razvijati. Je pravilno, da se razvija, ne? In kako ti pri nogometu gledaš na to? Pa predvsem v igri se mi zdi, pa kar se tiče, da je zelo povezano z igriščem, se ni toliko spreminjalo, kako se je začelo mogoče zdaj zadnje leta z temi video analizami oziroma s temi spreji, ki so zdaj začeli uporabljati, ali pa naprimer ta gol, ki spremlja kamera. Do zdaj se mi zdi, da takih stvari se ni vse v zadnjih 15 letih, kar se tiče same igre, niso spreminjali ničesar, ne, bili so 30 sodniki, zdaj jih imamo že 5 in to se je v bistvu vse spremenilo v zadnjem letu, ne, da se začelo vplivati na sama pravila nogometa. Drugač pa se mi zdi, da ratuje vse en večji biznis. No, nekako ta šport sam, ne vem, nogomet malo zgublja to vrednoto. No, enostavno gre vse v denar, v zaslužke oziroma sicer se je začelo tudi vlagati nazaj, hvala Bogu. To je normalno, valjda, da vse več je tekem, vse več je naporov, igralci se spreminjajo na splošno, stil igre se spreminja, kar je normalno, ker je pač vse več. Kako se recimo stil igre oziroma taktično nogomet sam spreminja? Recimo, česa je zdaj več ali pa manj, kot je bilo recimo pred 20 leti? A je kakšna taka stvar, ki jo mogoče opaziš? Jaz mislim, da sam že teka, včasih je nogomet pač bil iskano žogo, je laufal, ste pa bolj ko ne gledali, ne? Ali pa laufal je še 1, 2, ostali so pa to. Se jaz kar gledam te posnetke za nazaj, ne? Zdaj se mi zdi, ni več tega. Enostavno časih, ko je izgubil žogo, je šel, se laufal, ostali pa stali. Zdaj vidimo, da naprimer, ko je žoga napadal, ni šans, da bi stal odzadaj, ne? Moš enostavno se priključiti ekipi zraven. Skratka, igra postaja dinamična, no, enostavno je bolj živo, hitreje in športniki so kot fizično, kot taktično moraš spremljati ta razvoj, ker drugače ne moreš parirati. Ne, ni šans, ne pride zraven, oziroma te odnese, se tvini, se ve, kako je, pri nas se še mogoče lahko malo tolerira, od zunaj ali si ali pa nisi, ne. In tu se je spremenilo ogromno, no, če gledaš sicer res, da tudi so drugačni mediji, pa se drugače zgleda, kot pa 10 let nazaj, s temi kamerami, zdaj, ko imaš HD, pa vse živo, ampak je razlika v igri, no, jaz se sigurno opazim, da je celotna igra zgleda drugačno. Jaz, ko da gledam tekmo 10 let nazaj, pa zdaj bi skoraj rekel, da je drug športno. Ja.
Škaj me zdaj, ko si lih Hadi omenil, pa to. Jaz sem že večkrat to rekel, tek s prijatelji, ko sem menil, pa sem videl, da sem enkrat celo na Twitter napisal, nekaj, ko sem gledal na tekmo, pa se bo, verjamem, da se bo zdelo 99,9% nogometaških fanov, ki to poslušajo, se jim bo zdelo totalno glupa ideja, ampak jaz pa mislim, da v fuzbalu ena stvar manjka, Anže, dobro poslušaj zdaj ti. Saj svem, kaj še rekel. Ja, veš, kaj manjka pri fuzbalu? Jaz mislim, da bi mogel fuzbal vzeti eno pravilo iz lige NFL, iz ameriškega fuzbala, in to je, da ima, recimo, trener ekipe ali pa kakorkoli že, da ima pravico, da kontestira, oziroma da pač pravi, kaj imajo v fuzbalu ameriškem, ne vem točno, ampak da imaš pravico, recimo, enkrat pa dvakrat na tekmo ali pa kakorkoli že. Time out. Ne time out, zahtevati, da sodnik glavni pogleda posnetek. A veš, kaj mislim? Se pravi, recimo, ne vem... Kako sporno odločitev, Ja, je prodor, ne vem, igralec je podrt v kazenskem prostoru, recimo, da je zadnja minuta ali pa 2 minuti pred koncem, enega podre, sodnik ne piska, ne. Jaz mislim, da bi mogel imeti trener ali pa kapetan ali pa karkoli že pravico, da bi zahteval, da se takrat pogleda, da res, ker veš, kaj se zgodi doskrat, da gledalci mi vidimo, kaj je bilo prav, sodnik pa ne, a veš. In časih je tako jasno, da se mi zdi škoda, da pri vsem tem denarju, talentu, vložku, pritiskih, ko vem, kaj gre športni skozi, da na koncu en sodnik pa ne, da hoče biti ta sodnik žleht, pa namerno ne vidi, ampak enostavno ne vidi, da se temu človeku bogemu ne omogoči, da on pogleda ta posnetek in naredi pravilno odločitev. Meni se bi to bilo ful boljše, meni se bi to bilo ful boljše, da bi to spremenilo. Mislim, da to je ena največjih debat trenutno v nogometu. Sicer je šlo bolj to drugo idejo, v drugo smer, ne da bi sodnik prekinil, ampak da bi bil sodnik, ki bi to gledal nekje. Ja, no, vse, karkoli že, normalno. Da bi mu pač javil v tem trenutku, ker pač imaš danes toliko kamer oziroma toliko tega vsega. Sej to, ker tehnologija je toliko napredovala, vidiš iz 100 kotov že, sem tja za vsak detajl, vsako mišico, ki se giba, vidiš. Včasih, ko so dali ta drugo kamero, pa je še pisal, reverse. Je utripal gor v kotu in to je bilo to, ne, pa zdaj. Ampak zdaj, ko imaš pa res vse, mislim, se mi zdi škoda, da v bistvu gledalec doma, ko nima veze s tem, niti ne plača karte, niti nič, ne, pač vidi to, a veš, tam pa en igralec, ki v bistvu eno leto ali pa eno celo kariero se boril za to, da bi prišel do te tekme, do tega momenta, pa ne dobi tega. Ne? In to se mi zdi nujno, če hoče nogomet iti naprej. Ne tako pravo smer. Zgleda, ne bom v tej grupi, ki te bo obsojali, sem tudi sam v tej smeri, ker so vložki so taki, in nogomet, ne vem, ne samo nogomet, šport, moraš vedeti, vsi smo ljudje, vsi smo krvavi pod kožo, jaz verjamem, mogoče nekdo to dela za nalašč, verjamem pa, da 99,9% ne naredi tega za nalašč, ampak enostavno tisti človeški faktor, narediš napako in če je varianta, ker se le grejo vložki, so tle, pa ne govorimo o finančnih, ampak splošno to stanejo lahko karijere. Če imaš možnost tega, jaz osebno mislim, da to ne bi vplivalo niti na kvaliteto igre, niti na zanimivost nogometa. Za mene bi to bilo, jaz bi še bolj z užitkom gledal fuzbol, ker bi vedel, da tisto, kar se je zgodilo, tisto bo dosojeno. Veš, to se mi zdi ful pomembno. Pa sej tudi pri tenisu, naprimer, challenge je meni postal zanimivo. Kdaj kdo izbere challenge, meni je to, kaj bo pa zdaj? V košarki se gleda zdaj v zadnjih momentih, v zadnjih 2 minutah se pogleda posnetek v NBA to že dolgo časa dela, ne vem, NHL ima to, NFL ima to. Se pravi, športi dodajo, ker tehnologija še naprej in to ti je dosegljivo, to ni več znanstvena fantastika, ne, a veš. In zakaj ne bi s to tehnologijo, ki imamo, pa če jo izkoristili za šport na tak način, se mi zdi škoda, no. Jaz upam za nogomet, kot takega imam, sicer ga rad pogledam, čeprav najraje še vedno, ko igra reprezentanca, bolj kot karkoli drugega, ampak si želim, tako da bi šlo to smer. Se mi zdi, da zdaj v zadnjem letu so se te stvari začele spreminjati. Prej je bilo res tisto, res trdo glavo, nogomet, kot so ga iznajdli, tej smeri mora iti. Zdaj so začeli spreminjati. Jaz, naprimer, pred 2 letoma ne bi na kraj pameti prišel, da bi rekel, da bo 5 sodnikov na tekmi ali pa da bo nekdo s sprejem risal. Ampak se je spremenilo, tako da zgleda, da nekaj se dogaja. Ja, mene ti slomil možgane, ker sem onega Japonca videl. Jaz mislim, da bo grafiti narisal. Jaz nisem vedel, kva se dogaja. Jaz, kaj ne berem toliko nogometu, me je presenetilo, ko sem gledal naenkrat. Pa ti delaš majstore, kaj je za to? Ampak kul, ne, v redu. Ne, v redu, meni se zdi kul, meni se zdi to čisto v redu, res. Vse je začelo, tako da jaz mislim, da zdaj so določene stvari se postale jasne. Prej je bilo nekako, se mi zdi res tisto staro
ne vem, ljudje, ki to držijo, so pač očitno hoteli nogomet ohraniti pristen, ker so pač ne vem, ali so se bali, da bo izgubil na tej popularnosti ali čemorkoli, ampak zadnje leta, ki so začeli postopno dodajati, vidimo, da samo dobivaš, oziroma se je dvignalo vse še na večji nivo. Ja, pa zmeraj težje je to upravičiti. Če na eni točki ti lahko pove, koliko vseh 22 ljudi na terenu laufa, zato ker ga individualno vsaka kamera sledi. Pa tudi spreminja se, se pravim, časih, naprimer, sodnik, pa tiska je imel žogo, ti si bil zanimiv, kaj drugega nisi rabo gledati, on je pač gledal njega in tiska je njega udaro, si lahko piskal. Zdaj pa se mi zdi, da se že tudi igra to hitro razvila, da pač enostavno ne moreš spremljati vsega in napake prihajajo. Koliko je hitrejši, koliko je stvar, se hitreje odvija, valjda težje je videti. In tu je treba vključiti druge stvari, če imaš možnost, zakaj pa ne. Ker se mi zdi, da gledanost ali pa zanimivost tega ne opadla. Ne. Jaz mislim, da ne. Že pri košarki vidim, da se je to ful prijelo, oziroma taki igralci kot gledalci radi vidim, da se naredi pravo odločitev. Pa kakršnokoli že, veš, sam da je fair, sam da je tako, to se je zgodilo, to je. Pol na koncu imaš tudi ti čisto veštin si, ne, če pa ne, pa vedno on gre nek priokus, pa pismo, če bi to tako drugače pisko tam, ko vsemo, da ni bilo, a veš. Zgubiš šport na neki, šport, bistvo športa je tisto tekmovanje, pa kdo je boljši, tisti ne zmaga, tisti čisti duh. In če to vlečeš naprej, mislim, da šport ni šans, da zgubi karkoli. Voljda. Ne, sigurno. Anže? Ja, dejš, imamo ono vsaj še o Mariboru kakšno reč. Ja, ni problema. Zdaj, ki si tam, ne? Valjda. Ja, pa zdaj, ki je Zahovič tam, ne? Ja. Kako je pa to? Veš, kaj pač po klubu Zlatko Zahovič hod, ne vem, to je pač, ker on je pač Zlatko Zahovič. Pa ja, nekako se mi da je bolj domač, ko ga spoznaš, kot pa ime, ki mu sledi, no. Je en tak, bom rekel gentleman, ima tudi težko plat, ima tudi svoje izjave, v kakih momentih, taki pač smo, ampak ve, kaj dela, no, in jaz imam to čas, da sem ga kar dobro spoznal, oziroma v zelo dobrih odnosih. Da nekaj zraven, no, okusu to najvišjo plat nogometa in na teh funkcijah, kot je on, vleče prave poteze, no, in se kaže tudi v Mariboru, tudi drugačne, kak gledajo, no, jaz vem druge, ki sem igral, kaj pomeni Zahovič na Portugalskem, pa kje druge v Španiji, in to se ceni, no, ampak se pravim, v klubu pa nekako, no, jaz osebno nimaš tega občutka, ker ti da osebno vedeti, da pač se pogovarja s tabo kot en čist navaden, in se mi zdi, da ime okrog v okolici, ki ga ne poznaš, je malo bolj zveneče, kot pa enkrat spoznaš, je čisto urediti fant, no. Ja, on je res ta prototip enega modela, veš, ki je videl tako res najvišji nivo in pa je šel v klub delati in se je obnesel. Tako, jaz bi to ful več rad videl. Tako, ja, sem problem je, da drugje se mi zdaj nekako ne spušajo zraven. Oziroma, ja, se to ne. Kaj sem zdaj, ne vem, moraš me tudi dosti stvari se ti mora poklopiti. No, v športu vsi pravijo, če si priden, če si delaven, če si imaš talent, da ti vse rata. Jaz vem, da rabiš ogromno sreče, da te v pravih trenutkih prav ljudje vidijo, in se mi zdi, da na tej funkciji je tudi podobno, da se ti poklopijo stvari, ker ideje, ogromno nisem spoznal, no, z odličnimi idejami, z odličnim načrtom sam, ampak se ti ne izide, ker pač nekje ti ne gre nekaj skup. Zlatko mož v takem okolju, ali pa tudi zna povezati, vse je vprašanje, zdaj, kaj je, biti najbolj pameten, kaj je zdaj to najboljše, ampak nekako mu je uspelo, no, povezati vse te stvari, kljub temu pa dela z neko vizijo, no, da ni takrat, ko je, da je vse bum, takrat, ko pa je vse slabo, da pa tudi nekako drži tisto linijo, da gre počasno zgor, ampak da gre, no, in to so izkušnje, no, ko je dobiš v tujini. Ja, ko vidiš, kako je drugje sklepal. Po drugi strani pa moraš biti tudi človek za take stvari. Se mi zdi, da en športni direktor biti, ker imaš kar dost stvari, tudi temnejših, grdih, ki moraš narediti enostavno in moraš biti človek za take stvari, da to takrat, kaj delaš dobro, kaj delaš slabo, bodi gentleman, ker vse se da narediti na nek človekov prijazen način. Res vsaka čas, da v bistvu on res, ko je, tako ste rekla, da je v bistvu igral najvišji nivo dosegel, bil tam tudi ime in da se v bistvu vrneš domov,
da s tako zagnanjem delaš, a pa še večjo kot nogometaš za to svoje domače okolje. To je ful dobro, no? To je lepo. Ja, se mi zdi, da najdu neko motiv, no? Da ni samo tako, zdaj sem naredil kot igralec, ampak se mi zdi, da ima nek motiv tudi v tej smeri, malenko drugačni, narediti nekaj in ga žene in se pravi, ima tudi svoje momente, tako kot jih imamo vsi, ampak na koncu klub gre tja, kamor ga vodi oziroma je ideja. No. A je on skozi prisoten tam, recimo v treningi, skozi na tekmah si predstavljam, da je, ampak v bistvu je on dost, ali je v bistvu en tak bolj, ki nekako je pri teh bolj pogodbah, pri teh raznih dilih, sem tja, ali ga dnevno recimo igralec lahko vidi tam in se z njim pogovarja. Mislim, ima toliko noter tudi on svojega, kako bi rekel, inputa, a veš, kaj mislim? Je kar dost prisoten. No. Ni, da bi rekel, vsak trening ali pa tudi kako tekmo spusti. So pač tudi take obveznosti, da moraš kaj drugega pogledati, pa kam drugam skočiti, ampak je pa, bom rekel, od ljudi, ki sem jih spoznal na teh funkcijah, kar dosti prisoten, oziroma ve, kaj se dogaja, tudi, če ga rabiš, ti je na voljo in nekako diha z ekipo, no. Je zraven, no, bolj kot ne. Ja, to je, se mi zdi tudi fajn imeti, da neko določeno samozavest zraven, da imaš, ne vem, tek si predstavljam, da imaš neko tako persono v klubu, a veš, ima neko težo, no. Če ne drugega, mislim, če že ne v Evropi, kjer tudi je, ampak recimo si predstavljam, da v slovenski ligi pa sploh ne ima to neko težo. Čeprav po drugi strani si pa predstavljam, glede na to, da jaz tudi poznam Slovenijo, da pa tudi marsikje meče polena pod noge, zaradi te naše skromnosti pa fovšije po tega, ne. Seveda, ja. Zdaj, z Mariborom, zdaj žreb je, skupina je taka, kako je, ti osebno si zadovoljen z žrebom in z ekipami, kjer jim boste igrali, se pravi Schalke, kaj je Sporting pa Chelsea, ne? Tako, ja. Pa vse v bistvu je sama elita, no, veliko kdo se hoče želeti, mogoče češno, gor na vrhu torte z Realom ali pa Barcelono. Ampak se mi da Chelsea ni daleč od tega. No, ja, a ni vse eno končno. Za mene ni, jaz sem držal do Barcelona, da bi lahko tule gledati tekmo. Ja, valjda, ja. Da vleče Maribor dres, pa da grem, pa da pol mene vržejo ven z ekipe tule. Ja, se pravi, v nogometu, Barca, Real imata neko težo, no, oziroma je nek svet za sebe. No. Bolj kot recimo Bayern? Bayern zdaj prihaja, ampak ena tradicija je, no, nekako ne moreš iti mimo tega, ko daš elito, da je sta Barca pa za sebe. Vsako v svoji smeri. No. Barca, predvsem s tem atraktivno igro, ki jo je gojila zadnjih nekaj let, je le ti pusti nekaj, ker se da je tako res revolucionirala nogomet, oziroma res ena taka čist drugačnega, da se je res zgodilo neki boom v nogometni igri. Real pa itak z temi svojimi vložki, presežki, rekordi, skratka glamur na vse strani. Mali stopate, no. Bayern je začel malo mešati strene, ampak vseeno se mi zdi, da kar izstopate, no, te eliti. Zdaj, ko si jih Barcelono vprašal, pa moram se malo vprašati, mogoče vprašanje pa dve samo te ekipe, recimo za Messija, ne. Ja. Normalno, eden najboljših na svetu, če ne najboljši, sploh kar se tiče napadanja, talenta v napadu oziroma igre žogo, hiter je pa to, ampak recimo tvoj pogled, kaj njega naredi tak specialnega? Poleg tega, da je dosegel milijardo golov, ampak recimo, zakaj je njega tak težko braniti, recimo ti, ko si branilc oziroma si obrambi pa tak recimo, da bi recimo igral proti njega, recimo jutri imaš tekom proti njemu, na kaj bi mogel pri njemu paziti, kaj je pri njemu tista stvar, ki bi jo se mogo fokusirati, da je probaš, da je vzameš stran oziroma limitiraš. Kaj njega naredi boljšega od ostalih? V tej sami špici talentov na svetu, ne? A veš, da še odstopa. Pa mogoče Messi od vseh drugih, ne vem, naprimer Ibrahimović ima res ene fizične predpozicije z ogromen, ampak kljub temu ni počasen. Cristiano Ronaldo po mojem mnenju je natreniran v nulo, skratka s tem delom, z perfekcionistno, vse posod. Drug Messi se mi zdi, da pa od vseh teh talentov nekako fizično ali pa s predpozicijami, razen te tehnične ali pa občutka za žogo, fizičnih predpozicij ne stopa nikjer. Nekaj je mali, pa ni pretirano, da bi rekel hiter. Jaz sem ga gledal, tudi v živo sem ga imel možnost videti in je hiter, ampak ni pa zdaj, da bi rekel, pisno je potegnil, veš, ni, ima tisti na kratkem prostoru je zelo zajeban. Tako, vse zato in iz teh fizičnih predpozicij, ki so trenutno v nogometu najbolj cenjene, on ni v tej eliti, ne. Ampak za svojo igro, za svojim načinom, za talentom,
na igri dela v bistvu čudeže. No, in take igralce individualno 1-1 je zelo težko, no, skoraj nemogoče pokriti, ker njim je to pisano na kožo. In to z neko moštveno taktiko oziroma s pokrivanjem nogometu se to da, drugače pa se pripraviti, kaj če že samo ko slišiš, kaj je, veš, kaj te čaka, zdaj pa če upaš, da ima moč on slab dan, ti pa dobrega, pa da to, kar si delal, da si se pripravil dobro, ker so res, razlika je pač tem, da pač oni te tekme imajo vsak dan, njim je to ta nivo, ti pa le šele prihajaš na ta nivo in 1-1 je, se mi zdi, da kar bi bilo zelo težko. No, ampak recimo, v nogometu je priprava doskrat tudi 1-1, ker pa če ne poznam, jaz pa če košarke gledam, ali je recimo samo timsko, ali tudi na 1-1 se pripravlja? Včasih je bilo večinoma vse individualno, zdaj pa se je tu spremenilo kar dosti, no, oziroma kolektivna taktika, predvsem Italijani so v tem specialci, zelo se je spremenilo, no, imaš zelo deljeno, zbiramo nogomet je postal zelo specifičen, imaš kolektivno taktiko individualno, skratka oboje skup združuješ na vsaki tekmi, se pripravljaš kot individualno na igralce, skratka spoznaš za vsako tekmo. Jaz, kjerkoli sem bil, se tako delalo, tako da ni nekih razlik, da bi rekel, da so nekaj čist drugega dela, ampak se pripraviš kot na igralce, kot na ekipo in se spreminja. No. Sicer moštvena taktika dosti manj kolektivna kot pa individualno, ampak se pripravljaš pa sigurno oboje, kdo ti stoji nasproti, kot ekipa, kot individualno. Ne. Mislim, da po mojem drugi športi tega moč malo manj, ker vemo, NBA se ti tako pokriva 1-1. Ja, dosti je 1-1, no. Tudi v Evropi je dosti 1-1 in ti moraš svojih igralcev dobro poznati, čeprav normalno vedno si lahko na drugem igralcu prevzemanja, dupliranja in tako naprej. Ne. Tle nogometu se mi zdi tega več, no, da se bolj pripravljaš, ker ponovadi, ko igraš proti takim ekipam, kot so Real, če gledaš tekmo, ampak mogoče nekdo, ki tega ne pozna, ko dobi Cristiano žogo ali pa kdo, enostavno imaš 3 igralce okrog in to je vse taktika, pripravljeno, dupliranje, skratka, se pripravljajo kar intenzivno take stvari, ker se pravim, če te dobi en Cristiano ali pa Messi na malo širšem prostoru 1-1, boš malo bolj mjavkal, ne. Normalno, ja. Anže, jaz mislim, da smo dosti zmatrali Markota. Res je. Glede na to, da je ležil v bani brez vode, da leži v bani brez vode. Ja, zdaj sem čist mehek, vprašanje, če sem prišel ven. Cim razbudu. Ne, prazna bana sam. Ja. Ej, Marko, res hvala, da si si trgal cajt, no vem, da imaš ti zdaj naporen teden, naporen urnik in da te prava sezona se šele začenja, no. Ful dobro. Malenkost. Prvi nogometaš, ko smo bili na našem podcastu, ampak ful zanimivo. Jaz smo to še milijon vprašanj za nogomet, pa mogoče zdaj v priliki lahko še nadaljujemo, ker se mi zdi, da sploh v zadnjem času, da sem se to zdaj potem svetovnem prvenstvu, pa lani, ko sem bil tu zdaj v Barceloni, sem začel bolj spremljati nogomet in tako, ko gledaš kot športnik, sproti razmišljaš stvari in te zanima in sprašuješ in nekako mi nikoli ne zmanjka teh vprašanj, kako pa oni to delajo, kako pa oni trenirajo, kako pa se oni pripravljajo, kako pa taktika, kako pa individualno, ful enih takih stvari, veš, tako da le ful ti hvala, no. Nika, malenkost, kadarkoli. Anže, kam imamo še pa to bom še rekel samo Marko, še srečno, ne, v Champions League pa čestitke obenem za super začetek sezone in ta uspeh. Ker to je res... To bolnica, to je bolano. Ja, oren. Še res bolano je, to je res. Ja, tako, veš, zdaj, ko bo intro od Champions League, pa tako od Maribora logo, to je bolano. Pač to je to, ki so kot tekst, ampak čisto to, res vsaka časno. Ja, res bo veselo, je pravi. Zaslužite ful in res iz srca čestitke pa respekt za to, kar ste naredili, ker je zakon. Ker sem ful vesel, ker je ipak, a veš, eno je, ko gledaš slovenske športnike v tujini, ko igraš z druge klube, pa si vesel, ne, ampak bolj individualno tu pa je le nekako, rečem, naš klub konc koncev in je ful lepo videti, tako da. Ful bravo, pa to le Anže, ko je Ljubljančan, veš, ti rečeš respekt, to ima neko težo. Ja, to je res. To je spoštovanje. To je res, ja. Ne sam Ljubljančan, Trnovčan, to je ekstra. Anže, sam te priporočam, zdaj Green Dragons se v širokem loku izogiba za naslednjih par. Ja, to je mogoče. Bom hodil nekje tam na gor, nekje čez Domžale, nekje mimo Ljubljane. Marko, ti zdraš tudi na Twitterju, a ne za folk, če te hoče followat. Ček, se smo pozabili, kako imaš že ime na Twitterju, si Marko Suler, ali kako že imaš? Mislim, da nekaj takega, ja. Se bomo dali noter. Marko Suler ali pa Suler Marko, dajte ga počekirati. Anže, kaj imamo še za na konec zapovedati? Admin zadeve.
Ja, vsi podcasti so na aparatus.si, tudi v iTunesih, tam da ste lahko kakšno oceno. Drugače da pa aparatus mrežo tudi podpreti, to pa tako naredite, da greste na aparatus.si/podpri, pač vsak evro proprije, pa damo malo za opremo. Drugače pa, Boki, kje si pa ti na Twitterju? Boki Nahbar. Odlično. Ti si pa @anz. Res Vsi je. smo pokriti, evo, vsi smo pokriti. Pa za tiste, ki imate mogoče kakšne frende, ki govorijo angleško, dajte malo okoli besedo, da smo začeli podcast delati tudi v angleščini. Sicer prejšnji teden je bila zunaj prva epizoda, drugače stran thedetailspodcast.com. Pa bomo ful veseli, če boste še tule malo pomagali razširiti to besedo v našem mednarodnem podcastu. V glavni vlogi pa seveda Anže Tomič, a.k.a. podcast car. Lahko, vredno. Vredno gledal, lahko potrdim. Zanimivo, no? Hvala ti. Marko, res thanks, pa srečno še naprej, bomo držali pesti to sezono. No? Enako, Boštjan, hvala. Okay. Zdaj pa jaz vam rekel 3-4 zdaj, pa rečemo si 3 adijo. Ajde, to je pa komando vedno. 3-4 zdaj. Adijo. Adijo. Čau.